Pobuda za sprejem odloka je prišla predvsem strani svetnikov, pravijo na krški občini. Najbolj moteče stvari so bile razne hrupna dela po noči, ob praznikih in ob nedeljah. Ljudi zelo motijo iztrebki živali in podobne zadeve, tako da zaradi tega smo se potem odločili, da pripravimo odlok o javnem redu in miru. Sprejeti odlok tako na primer prinaša omejitve glede dela z določenimi stroji ob nedeljah, praznikih in v nočnem času. Sankcije so, globe so predvidene. Globe smo šli glede na zakonodajo bolj na nizko raven. Večinoma je za posameznike 100 ali 200 evrov kazni, za pravne osebe predlagamo 600 evrov kazni, za odgovorne osebe v pravnih osebah pa 200 evrov, tako kot za posameznike. Veliko zadev sicer urejajo tudi drugi občinski odloki, kot so na primer odloki o cestah, javnih površinah, zelenicah in pitni vodi.